začne proti napad seveda Olimpije. Gentil teka, Gentil priložnosti, Gentil in vodstvo Olimpije. Ja vodi v ljudskem vrtu, peta. Gentil mimo Boharja, s kakšno lakoto, Ezekiel Gentil. Gentil v novi priložnosti, kako hiter je Ezekiel Gentil. Sedaj je izgubil žogo, še Ibrahimi, Zajec v priložnosti, v sredini čaka Henti, priložnost za Olimpijo, nič proti tri in derbi je odločen.